Nam lahko prosim predstavite letošnje srečanje interniranih in internirancev, ki bo v Portoroži in ki bo potekalo nekoliko drugače kot je običajno? Vsekakor letošnje leto, kot sami bomo, ni samo leto jubilejev, 75-letnice zmage nad fašizmom in nacizmom in 75-letnice osvoboditve vseh taborišč in vrnitve naših interniranih in internirancev v svobodno domovino, ampak žal zaznamuje tudi koronavirusna situacija. Izredno smo hvaležni Nacionalnemu inštitutu za javno zdravje, da smo skupaj uskladili vse potrebne varnostne ukrepe, ki nam zagotavljajo prvič izvedbo organizacije v omejenem številu in da zagotovimo vse ukrepe, s katerimi zagotavljamo varnost, še posebej našim internirankam v njihovem poznem življenjskem obdobju. Zato smo tudi prilagodili kulturni program, v katerem ne bo do nastopali zbori pevski, ampak bo omejeno na orkester Slovenske vojske in na soliste, kot je prvak Mariborske opere Martin Sušnik in sopranistka Tina Debevc, kot je pevec Slavko Ivančič in pa Marjetka Popovska. Vse ostalo bojo pač animacije, ki bo vodil Domen Valič, in pa ves ostali kulturni program, ki bo sestavljen iz kratkih animiranih filmov šestih interniranih in njihovih življenjskih poti. Ta osrednji del srečanja bo potekal v nedeljo? Ta osrednji del bo potekal v nedeljo v Kongresnem centru Slovenija v dvorani Kolombo ob 11. uri. Srečanje imamo, kot sem že dejal, omejeno na število obiskovalcev, to je 110 in to število smo že dosegli, tako da je dvorana žal že zasedena z stalnimi gosti, ki so z nami v Portorožu. Imate tudi nekaj pomembnih gostov? Imamo pomembne goste. Žal je v tem času prišlo do zaradi ne samo koronamanije, ampak tudi roglomanije, ki je zajela Slovenijo. Seveda zelo pomembna kolesarska, svetovno znana pač prireditev, na katero je naš predvideni slavnostni govorec, to je predsednik države Republike Slovenije, gospod Borut Pahor, na povabilo pred francoskega predsednika Macrona posebej povabljen in seveda se je tako pomembnega dogodka pač nekako dolžan tudi za promocijo Slovenije in prepoznavnosti v svetu tudi udeležiti. Zato bo na tej naši proslavi v njegovem imenu pozdravila in pač prebrala sporočilo predsednika prva dama Republike Slovenije, gospa Tanja Pečan. Slavnostna govornica pa bo evropska poslanka in voditeljica socialnih demokratov, magistrica Tanja Fajon. Hvala lepa za pogovor, se prosim lahko še predstavite. Sem Matjaž Špat, predsednik taboriščnega zbora Ravensbrück in organizator prireditve.